Pred prvo točko današnjega sporeda kasaških dirk v Stožicah, pokrovitelj Deželna banka Slovenije, avtoštart za 3 do 5 letne kasače z zaslužkom do 700 evrov, dolžina proge 1600 metrov. Poglejmo k štartni zastavici. Štart je dan, galop že tam štartne številke 2, Kawasaki Vita že v galopu in Janez Hrovat bo moral na zunanjo stran. Na notranji strani Jessica Sili z Damjanom Oražmom. Številka 2, Kawasaki Vita, diskvalifikacija. Jessica Sili pa na notranji progi vodi tole dirko, v zunanji strani prijatelj z Markom Slavičem. Spremlja vso zadevo, sicer pa vsi razen številke 2, to je Kawasaki Vita, ki je že diskvalificirana še v konkurenci za zmago v tejle dirki. Še zmeraj je vrstni red nespremenjen. Jessica Sili na notranji strani, potem Jackson Vita z Rahmani Baškinom, prijatelj, in po zunanji strani tudi 14-ica Angelina se je priključila vodeči, potem je na notranji strani odlično tudi drži pozicijo Ilija Rezač z Vivo Kristo in trenutno še zmeraj nespremenjen vrstni red. Na stezi še vedno vodstvo Jessica Sili, na drugem mestu je Jackson Vita, prijatelj na tretjem mestu, potem Angelina, prva četverica, pa je pridobila nekaj prednosti pred ostalimi, tamle razmak, potem Salvador na petem mestu, še zmeraj pa ne vidim nobenega napada, še zmeraj v vodstvu Jessica Sili z Damjanom Oražmom, gre za štiriletnico, potomko Benjamin Silija in Sesi Prakas. Še zmeraj je nespremenjeno s tem, da je že sedaj večji razmak do tudi tretjo vrščenega, kajti korak z Jessico Sili drži se samo Jackson Vita z Rahmani Baškinom. Ali bo med njima padla odločitev, kdo bo zmagal, ali še kaj moči tudi v drugih konjih, odlično tam Salvador v zadju na tretji poziciji in zdi se mi, da Jessica Sili z Damjanom Oražmom zmaguje tole dirko. Tako je, drugo mesto za Jackson Vita, v boj za tretje mesto pa Hud, kdo se je tam umešal in Salvadorju morda odščipnil celo tretje mesto.